Pozdravljene, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci. Občinski redarji in inšpektori v domala vseh lokalnih skupnostih skrbijo za spoštovanje veljavnih občinskih odlokov, pa tudi nekaterih zakonov. Pred dobrim letom je mesto vodje medobčinskega inšpektorata v Idriji prevzela Sabina Tehovnik-Kumar, ki jo prav lepo pozdravlja v našem studiu. Dobrodošli. Ja, lep pozdrav. Hvala tudi za povabilo že na začetku. Gospa Tehovnik, povejte nam uvodoma, s čim se pravzaprav ukvarjate medobčinski inšpektori? Medobčinski inšpektori se ukvarjamo predvsem z predpisi, tako državnimi, zakoni kot odloki in seveda spoštovanjem teh predpisov. Ne. V prvi vrsti smo inšpekcijske službe zato, da odkrivamo, kje so določene nepravilnosti in da te nepravilnosti odpravimo. Spekter je pa zelo širok. Medobčinski inšpektorat je bil ustanovljen leta 2013, torej že kar nekaj izkušen na tem področju. Ja, tako. Medobčinski inšpektorat občin Idrija in Cerkno je bil ustanovljen z odlokom že leta 2013. Pred mojim prihodom je to delo opravljal inšpektor, ki je pač na žalost zapustil to delovno mesto. Nisem imela možnosti, da se srečava v smislu primopredaje, tako da sem z delom nadaljevala nekje po svojem, bom rekla, po lastni presoji, brez nekega predhodnega specifičnega pogleda mogoče na obe občini. Tako da sem se sama ustvarila potem nek vtis in plan, kateremu sledim tako v lanskem letu, kot v letošnjem letu. Prišli pa ste s kar, bi rekel, velikim nahrbtnikom znanja in izkušen, bili ste vodja inšpekcije v Ljubljani. Ja, tako, na mestni občini Ljubljana sem izvajala v zadnjem letu in še malo naloge vodje inšpektorata mestne občine Ljubljana. Znanje je zato, da se deli. Ne? Zakaj naj bi tako znanje ostalo koncentrirano samo na nekaterih inšpekcijah, če obstajajo možnosti in priložnosti? In Idrija je bila zame tako možnost in priložnost, da prenesem znanje, ki sem ga pridobila. Prav tako pa tudi izziv, da uredim mogoče še neko področje, ki do sedaj ni delalo v okviru medobčinske uprave, torej medobčinskega inšpektorata. Konkretno govorim o redarski službi. Že uvodoma sem rekel, da skrbite za izvajanje zakonov in občinskih odlokov. Tako. Konkretno pa je to področje, na primer, tudi vodooskrba, to so komunalne službe. Kaj vam vzame največ časa? Največ časa moram priznati v zadnjem času. V Idriji je to odlok o ravnanju s komunalnimi odpadki, ter seveda zakon o cestah v povezavi z odlokom o občinskih cestah. Kar se tiče občine Cerkno, je mogoče malo drugače. Čeprav odlok o komunalnih odpadkih je tudi prioriteta med prioritetami v občini Cerkno, medtem ko za razliko od občine Idrija je v Cerknem odlok o skrbi s pitno vodo tisti, kateri je bolj problematičen z vidika samega nadzora in tudi števila postopkov. Javnost je bila kar zelo pozorna na vaše akcije, ko ste skupaj s komunalnimi delavci in skupaj z redarji preverjali, kako ljudje spoštujejo odlaganje odpadkov. Ja, tako, javnost je verjetno vedno presenečena, ko se prične z izvajanjem nadzora po predpisih, ki mogoče veljajo že nekaj let, pa predtem niso bili niti toliko pozorni ali pa niso bili osebno toliko upleteni. Namreč marsikdo se je v teh nadzorih kasneje našel, ne, nažalost, bolj neprijeten način z obvestilom medobčinskega inšpektorata, ampak bi omenila, ni interes kaznovanje bil v tej prvi fazi, ampak bolj opozarjati na problematiko ločevanja odpadkov in nasploh odlaganja odpadkov, ter ljudi spodbuditi k pravilnem ravnanju z komunalnimi odpadki. Ne. Nažalost je to tist, bom rekla, ravnanje s komunalnimi odpadki zadnja faza. Osebno sem zagovornica bolj zero waste principov, torej dajmo proizvajati čim manj odpadkov, čim več recikliranja, čim manj
nepotrebnih nakupov in čim več prehajanja mogoče stvari iz rok v roke. Kajti, če se naveličem sama neke stvari, neke, bom rekla, predmeta, zakaj ne bi nekomu to dala naprej? Ne govorimo o predaji, damo naprej. In s tem pripomoremo k varovanju narave, k varovanju okolja. Najbrž mislite na center ponovne uporabe? Tudi to, tako. Center ponovne uporabe, z njim sem se prvič srečala v Ljubljani, v okviru podjetja Snaga. Takrat je bil to Snaga in ne bi želela to izkoristiti kot kakšno reklamo, ampak kdorkoli ima mogoče malce nostalgije, naj se zglasi na takih centrih ponovne uporabe, odkril bomo tisto, kar smo nekoč že pozabil, mogoče zavestno, ker je bilo novo tisto, kar nas je potrošniška družba navajala. V teh centrih uporabe so, bom rekla, je del naše zgodovine, je nostalgija, ki, moram priznati, vedno znova prihaja bolj v ospredje. Tudi postaja en moderna. Ja, mogoče ga dobimo tudi v naših krajih. Upam in sem zagovornica tega, verjamem pa tudi skozi, bom rekla, odpadke, katere sem imela priložnost spoznati, videti, prebrskati, je marsikatera stvar odvržena, ki bi lahko prišla v nove roke. Ugotavljali ste tudi to, da nekateri občani so nepopravljivi pri napačnem odlaganju odpadkov. Nažalost, ampak ne verjamem, da vztrajnost bo tudi pri njih dobila pravi učinek, ne, v smislu, da bo le pomislil, ja, temo, en zabojnik več doma, kaj je to v primerjavi z eno ogromno vrečo, naprimer, zakaj to govorimo o zabojnikih, ne? To so 80-100 litrske vreče, noti vse na metano, domače imamo presortirane zabojnike, naprimer embalaže v steklo, za mešan komunalni odpadek ostane, bore malo. Ne? Tak košek se lahko nahaja tudi v kopalnici, ne? Razen seveda v primerih, kjer so starejše bolehne osebe ali pa otroci. Ne? V takem primeru se potrebuje malo večje zabojnike, tudi doma. Ne? Nekatere občane ste tudi kaznovali? Ja, nažalost. Nažalost, jaz si želim pregledov, nadzorov, takih, iz katerih ne izkajajo globe kazni. Ne? Ampak vedno dobimo nekoga, ki pač tega ne spoštuje ali noče spoštovati ali je proti predpisom, proti, bom rekla, proti vsemu, ne, in nažalost, ne, sledi tudi kazen. Je pa mogoče malo napačno prepričanje pri ljudeh, da dajemo kazni tudi za malenkosti, ne. Ne, kazni niso za malenkosti. Če kdo ne verjame, se lahko zglasi tudi na inšpektoratu, pogleda fotografije. Fotografije so tudi občasno objavljene na spletnih stranih komunale. Tako da ne gre to za malenkosti. Bi sem to poudarila. Bi lahko vaša služba kaznovala tudi komunalo, naprimer, če ne poskrbi pravočasno za urejanje otokov, če ne odvaža pravočasno odpadkov? Komunala je podvržena državnim predpisom v večjem segmentu. Torej, tudi urejenost okolice ekoloških otokov je v domeni državnih predpisov in jih potem nadzirajo državni inšpektorati. Moram pa priznati, da komunala Idrija je zelo odzivna, zelo dobro sodelujemo, imamo vzpostavljene tako telefonske kot tudi kontakte preko elektronske pošte in v primeru, da so zazna nepravilnost ali v Idriji ali v okoliških krajih so izredno odzivni in naj mi bo dovoljeno, da jih tukaj res pohvalim. Lepo. Ob tem vaša služba skrbi tudi za izvajanje projektov javnih poti, površin za pešce, zelenih površin. Kakšni problemi so na tem področju?
Glede javnih površin oziroma občinskih cest, javnih poti, je problematika predvsem v tem, da se ljudje še premalo zavedamo, da je potrebo vse, karkoli delamo ali bi želeli delati na javnih površinah, ob cestah, nekomu prijaviti. Prijaviti v smislu, da pridobimo ustrezno soglasje, s katerim se določijo pogoji in tudi v primeru, če se nam po nesreči kaj zgodi, da poškodujemo javno površino, kako to saniramo in kdo lahko potem to pregleda na koncu, tudi ko je sanacija izvedena. Sicer pa javne površine, konkretno v Idriji, zelene površine, mislim, da so dokaj urejene, ljudje tudi nekateri spoštujejo prepovedi, naprimer iztrebki živali, da se jih pobira, da jih ne puščamo ne na zelenicah, ne na javnih poteh, ampak tako kot vse posod. Vedno se dobijo tudi tisti, katerim so mar predpisi in katerim ni mar okolje. Včasih se zgodi, da živa meja preraste neko normalno višino in predstavlja oviro v prometu. Tako. To je predvsem v primerih preglednostnih trikotnikov, v križiščih z glavno smerjo, prometno smerjo in stransko prometno smerjo. Takrat pač morajo lastniki teh živih mej ustrezno znižati, ustrezno poseči, namreč preglednost se meri na višino 1 metra. Živa meja je pa dopustna, da je do višine 75 cm. V tem primeru bi ponovno apelirala, naj ljudje sami uskladijo, ne porežejo žive meje, kajti če pride do inšpekcijskega postopka, se ponavadi ti ne končajo prijetno, tudi v smislu ne samo upravnega inšpekcijskega postopka, ampak tudi potem z izrekom globe. Tudi na področju občinskih turističnih taks imate neke pristojnosti? Ja, imamo. Namreč po zakonu o spodbujanju razvoja turizma je dolžan vsak, ki oddaja v najem sobe, ali je to kot sobodajalec ali hotel, do 25. v tekočem mesecu za pretekli mesec odvajati turistično takso. V primeru, da je ne odvede, je to prekršek po zakonu o spodbujanju razvoja turizma. In nažalost je to lahko prekršek vsak mesec. Kazni niso majhne, so do 2000 evrov in če mi zamudimo, naprimer, da poravnamo turistično takso 29. ali 30. pomeni smo že v prekršku in v prekršku smo vsak mesec. Kako pa steče pravzaprav postopek v vaši službi na prijavo občana ali tudi na osnovi tega, da sami zaznate neko problematiko? Tako, vsi inšpekcijski postopki so po uradni dolžnosti. Na nas se obračajo občani z vlogami, predlogami, pobudami, prijavami. Taka prijava ne predstavlja že tako uvedbe postopka, ampak se na podlagi presoje, ali je upravičeno, ali gre dejansko za našo pristojnost in ali gre sploh za kršitve nekega predpisa, se potem postopek uvede z ogledom oziroma z terenskim nadzorom. V primeru, če nismo pristojni, podamo odstop pristojni inšpekciji. Drugo pa so, bom rekla, enako po uradni dolžnosti, to je pa v okviru nekih rednih nadzorov, ki se izvajajo, torej, če se ugotovijo v času mojega obhoda, nadzora, obvoza neka nepravilnost, potem se tudi na ta način uvede inšpekcijski postopek. V primeru, ko občani prijavijo vas seznanijo z neko nepravilnostjo, ti podatki o prijavitelju ostanejo tajni? Tako, po zakonu o inšpekcijskem nadzoru je vsak prijavitelj anonimen in inšpektor mora kriti identiteto prijavitelja. Moram pa povedati, da po lastni izkušnji občani, bom rekla, zavezanc, no, tist, ki naj bi kršil ta določeni predpis, vedno predvideva, kdo naj bi ga prijavil. Ampak ni vedno tako, ne. Bili bi presedečeni, ko bi dejansko lahko pogledali v ta podatek in ko bi odkrili, da ni nujno, da je ta, s katerim je mogoče nekdo v sporu ali katerega pokriven tudi obtožuje, da je dejansko tudi prijavitelj. V lanskem letu delali ste pravzaprav pol leta, ste opravili skoraj 300 zadev. To pravzaprav ni malo in 40% teh
je bilo z področja komunale. Ne? Tako, tako. Dela je lahko ogromno in je ogromno in nikoli ne bomo uspeli pokriti vseh predpisov in vsega preveriti. Nažalost. Ne. Je pa pomembno to preventivno delo tudi? Ne? Pomembno je tudi preventivno delo, predvsem z objavami v časopisih, na spletni strani, tudi z pogovori z občani. Nažalost pač uradne ure so omejene, takrat sem tudi največ, takrat sem prisotna na inšpektoratu ali v Idri ali v Cerknem in je enostavno premalo časa, da bi lahko nekomu, se nekomu bolj podrobno posvetil, obrazložil predpise. Vsekakor so povabljeni vsi, ki razpolagajo z elektronsko pošto, da po elektronski pošti na inšpektorat.idria-cerkno@idria.si postavijo morebitno vprašanje, vkolikor bo to iz mojega področja nadzora, bom rada volje odgovorila, opozorila, na kaj naj bodo pozorni. V primeru, da ne gre za moje področje, bom poiskala po predpisih in jim potem probala nekako predstaviti ta predpis, na kaj morajo biti pozorni. Pred vrati je tudi povezovanje inšpekcijske službe, tega vašega organa in redarske službe. To naj bi se združilo v enovito organizacijo, skupno za obe občini. Odloki so sprejeti, v življenje pa projekt še ni stopil, ne? Tako, odlok je bil že sprejet, odlok predvideva združevanje inšpekcijske službe in redarske službe za obe občini Idrija in Cerkno. Sicer moram omeniti, da to niso edine naloge, katere bi se lahko izvajale na skupni občinski upravi. Tu so zajete tudi druge, druga področja, naprimer kot z gospodarskih javnih služb, pravne službe, zaščite in reševanje in tako naprej, ne? Ampak nekako je v Sloveniji ta trend delovanja skupnih medobčinskih uprav ravno na inšpekciji in na redarski službi. Tudi tu je želja oziroma ne želja, korak bliže smo, namreč obe dva občinska sveta sta že sprejela odlok, sedaj so v pripravi ostale bom rekla, administrativne zadeve kot sistematizacija delovnih mest, ponovne pogodbe, tako da je nekaj papirologije še, potem pa upam, da bomo zakoračali in ugrizli v to, to skupno nalogo Idrije in Cerkno. Izkušnje iz drugih okolij so dobre, ne? Ja, izkušnje so dobre, ja, tako. Pomaga se drug drugmu. Sicer so to dva ločena področja, inšpekcija in redarstvo, ampak glede na to, da smo medobčinske uprave omejene, predvsem kadrovsko, ne, je vsaka pomoč v vidu ali prisotnosti na terenu, ali planiranje samega dela in pokrivnosti terena je z tega vidika potem plus tudi za same občine. Če povejava še nekaj vaših osebnih podatkov, že uvodoma sva ugotovila, da ste prišli iz Ljubljane v Idrijo, čeprav ste pravzaprav Idričanka, rojeni prav tukaj v Idriji. Ja, tako, rojena sem v Idriji, natančno v tem stanovanju, kjer zdaj tudi živim. Pot me je pač zanesla, mogoče pot ali pa narava me je zanesla na različne poti v različne smeri. Zelo zanimivo je to, da ste v 80-ih letih bili na šolanju v Rajlovcu pri Sarajevu za tehnika letalskih naprav, pravzaprav povedate nekaj o tem. Ja, tako, to je bila moja večna želja, oziroma želje so bile, veste, ko smo bili majhni, vsi bi bili zdravniki, policaji, ne vem, tudi vojaki, konc koncev, jaz pa je, ko je v Ajdovščini bil letalski miting, to mi je razlagal oče pokojni, da ko sem zagledala galeba, da sem se mu hotela strgati iz rok in da jaz pa to hočem imeti, jaz pa hočem to delati. Ne? In potem vsi to pozabimo do tistega leta 85, ko se je šokiral, oziroma in mama in oče, ko sta se šokirala, ko sem ima prinesel za podpisati soglasje, da mi dovolijo, da grem v srednjo to letalsko tehnično šolo v Rajlovec, kjer sem preživela tretji in četrti letnik,
po zaključku šole pa delala kot letalski mehanik na letališču Cerklje ob Krki. Po osamosvojitvi oziroma v vojni ste pristopili na stran teritorijalne obrambe in kasneje bili tudi v vojaški službi, vidim tukaj v Tolminovi, Pavi Vrhniki, na Brniku. To so zanimive izkušnje, ne? Zelo zanimive izkušnje. Z vsako izkušnjo nobena stvar, ničesar ne obžalujem. Svoje vrstna izkušnja je bila tudi delati na usposabljanju vojakov slovenske vojske, takrat še teritorijalne obrambe. To so bili tudi moji vrstniki. Svoje vrstna znanja, potrpljenja, svoj vrsten pogled, ki vedno pride prav tudi pri opravljanju tele službe. Ne? Predvsem izkušnje z ljudmi, da ni vse tako črno, kakor bi lahko sklepali, da je, da pač ljudje smo taki, eni malo povlečajo na svoje, eni nekje pa tudi neke resnice vmes in treba je vedno pustiti prostor tudi za ta drugi del, da nekaj resnice je pa tudi v človeku, niso vsi samo, da hočejo nekaj nagajati, hočejo nekaj lažno prikazovati, hočejo nekaj špičiti po domače. Ja, ta vojaški svet zagotovo ni črno-bel, te izkušnje, kar se tiče redu, discipline, urejenosti, to vam je najbrž ostalo in vam je sedaj v korist. Ja, je v korist predvsem sistematično delo, to, da moraš delo zaključiti, da ni stranskih poti, kajti stran poti se vedno izkažejo za slabe, potegnejo za sabo več problemov, kot pa koristi. Sabina Kumer-Tehoni, hvala za obisk v tem našem studiju in hvala za ta pogovor. Želim vam, da bi bili pri vašem delu uspešni in da bi še kdaj se oglasili pri nas. Hvala še enkrat za povabilo in hvala vsem tistim, kateri bodo vsaj delček časa namenili temu, da bodo najprej prednika v špičjo pogledali na spletno stran, malo predpise in šele potem stopili korak na tisto bolj napočno nedovoljeno stran. Vam spoštovane gledavke in cenjeni gledavci pa hvala za pozornost.